Veste, da obstajajo triki, da sadje, zelenjava in ostala živila ostanejo čim dlje sveža. Danes bom delila trike z vami, da bodo vsa naša živila ostala čim dlje sveža in da bomo zavrgli čim manj, ker hrana ni za tja en dan. Sem Sabina in obožujem paradižnik. Paradižnik je moje najljubše živilo, ampak ga moram hraniti stran od kumar. Ker paradižnik oziroma plin, ki ga oddaja, spodbuja gnitje kumar in drugih živel. Kumare hranim v hladilniku, paradižnik pa hranim kar zunaj, na pultu. Gnitje spodbuja tudi plin, ki ga oddajajo jabolka, hruške, banane in paprike. Hranimo jih druge kot mango, šparglje, breskve, čebulo, jajčevce, grozdje in kumare. Pri jajcih je pomembno samo to, da jih hranimo na stalni temperaturi. Torej, če jih kupite in jih date na to v hladilnik, jih imejte v hladilniku, jih ne prestavljajte ven. Če pa jih boste imeli že po nakupu zunaj, pa jih imejte stalno zunaj in tako bodo ostala čim dlje sveža. Pridelke nabiramo zjutraj ali pa proti večeru, ker bojo na tak način ostali čim dlje sveži. Imate radi listnato zelenjavo? Katera je vaša najljubša? Dajte mi napisati spodaj pod komentar. Vmes vam pa jaz zaupam en trik. Pri listnati zelenjavi je pomembno to, da jo najprej umijete, nato jo otresete oziroma jo posušite s pomočjo serveta, nato pa jo shranite v zaprti posodi ali plastični vrečki. Tako bo še dlje ostala sveža. Korenje bo ostalo še dlje sveže, če mu bomo odstranili zelenje. In tole zelenje liste lahko uporabimo za marsikaj. Za ideje pejte pogledati na Lidlov YouTube kanal, kjer imate odlične recepte. Korenje hranimo v hladnem prostoru. Lahko ga hranite tudi v posodi, jaz pa ga najraje hranim kar v vodi. In sicer zato, ker ohrani še dlje svojo svežino. Zelenje lahko uporabite pri juhah, omakah in drugih jedeh, me pa zanima, kje ga vi uporabljate, tako da dajte mi napisati spodaj še kakšno drugo idejo, kako uporabiti tole korenčko po zelenje. Diši po veliko vitaminih. Tole je ena izmed mojih najljubših začimb. A uganete, katera je? Dajte napisati spodaj, da vidimo, koliko vas ve, kaj tole je. Res omamno diši in uporabljamo ga lahko skoraj kjerkoli. Začimbe bodo ohranile svojo svežino še dlje časa, če jih boste dali v kozarček z vodo in jih nato postavili v hladilnik. Ampak enako ne velja za baziliko, ker bazilika je pa krhko listnata začimbnica, kar pomeni, da je bolj občutljiva na vlago. Tako da je bolje, da imate baziliko tudi takole v lončku in jo date kar na pult. Pa ne je pozabiti uporabljati pri čim več jedeh, tako kot tole začimbo. Če boste začimbe ali zelišča nabrali in jih sušili, jih dajte sušiti v zračnem senčnem prostoru in jih nato shranite v vrečo ali pa v kozarec, v nek temen prostor. Tako boste lahko uporabili tudi suha zelišča. Oreščke shranjujemo v suhem in temnem prostoru. Jaz jih pa najraje dam v kozarc, kupam jih na rinfuzo in jih potem takole zaprem in shranim v omari, kjer so na temnem in hkrati na suhem. Kateri trik je bil pa vam najljubši, dejte mi napisati spodaj pod komentar. Mi se pa gledamo naslednjič v Bolje za okolje.